Mi da to sploh še znava. Pismo, krval sem bil žučen danes, ko si rekel, da greva snemat. Ampak, evo, midva sva nazaj, oziroma se sva že skozi tukaj, ampak tole poletje je za oba kar precej busy. En kup drugih stvari se nama dogaja, tako da je bil dirkalec zdaj malo na stranskem tiru, ampak upam, da počas proti jeseni bova pa malo pojačala tempo video spet nazaj. Jesen bodo mogoče malo večji plani. Zdaj sva se pa šla malo zapeljet mimo Postojne do Savala. In tam pred salonom ne je čakala tale črna lepotica. In to je v bistvu nova Astra. In tako, ko so že pri Moki, takrat, ko sva je testirala, rekla, je to v bistvu čist nov avto. Praktično s prejšnjo Astro nima skor nobene podobnosti. Mogoče kakšen gumbek ali pa kakšna ročka v notranjosti, ampak na zunaj, pa tudi seveda v notranjosti, je pa to popolnoma nov avto. In jaz mislim, da že vsi komi čakamo, da greva pogledati malo pobliži. Pa že, ko so prišle slike, vam so bila oba pa čudno, wow, kva je pa pač tu, res nor dizajn, ful je drzne linije in ja, ko me čakalo. Pa če pa gledamo najprej Astro kot celoto, vidimo na sprednjem in zadnjem delu, lih malo kasneje, precej teh ostrih, ravnih, drznih linij. In tu je v bistvu ta element Oplove strele. Prva stvar, ki pri tele barni kombinaciji stopa na sprednjem delu, sta sigurno tele dve kromirani liniji, ena se tukaj razprostira od začetka luči, na drugo stran pa tukaj spodaj, pri spodnem delu odbijača in lepo povezuje celoten spreden del. Tukaj na sredini imamo pa na pokrovu motorja tudi eno tako ostro linijo, ki ga lepo razpolovi. Pa še eno stvar je treba obvezno omeniti, že pri prejšnji Astri, ki je imela matrične žaromete, je bil to eden najboljših fičerjev tega avta. In tukaj so zadevo samo še izboljšali in tukaj je nova generacija matričnih luči, ki so zdaj še bolj zmogljive, imajo še več tistih manjših sekcij in nasploh delujejo še boljš in poskrbijo za boljšo varnost po noči. Pa glede na to, da je tale Astra v črni barni kombinaciji, se tale v bistvu zgornji dio maske ful dober zlije, ki je lih tako vglož črni barvi, pa če si predstavljate kakšen drug avto, ki je pač bel, rdeč ali pa kakšna druga barva, tole je lih tako črno in zgleda res hudo. Pa nraš je prej pozabil meni, da ima tudi tale Astra led meglenke. Astri se lepo podaja tale 17-palčna črna platišča z brušenim robom, pa mogoče ste videli, da recimo tale stranski del pri vratih precej tako zaobljen, bolj simpel, v primerjavi sploh s kakšnim sprednjim delom, kaj je res precej drzen. A pa si ti opazil še en hud detalj tlele na tem ogledalu. Meni je ful všeč, kako je narejen dizajn tale plastika, se tukaj lepo dvigne in tudi ta pokrov je v bistvu ful take simpel oblike. Pa tudi smernik, jaz še nisem, da bi šel gor, pri vseh avtih oziroma pri večini je tako tile v doravni liniji. Na zadnjem delu je en detalj, ki se ga oba že ful težko zadržujeva, da ga izpostavlja, ampak dajmo še malo počakati. Prva stvar so tele nove zadnje led luči s črnim ohišjem in s črnim robom, kar pa pomeni, da se res lepo zlijejo s tole črno barvo, obenem pa tale led podpis res dober izstopa. Tukaj na sredini, na difuzorju, najdemo še en tak detalj iz kroma, tako ka spredej, pa zdaj po novem je napis Astra čez celoten del prtlažnika, znak seveda ostane tam, kjer je, in s tem znakom zdaj po novem odpiramo tudi prtlažna vrata. Zdaj pa tole tukaj gor. Tale trita zavorna lučka zelo je kot pri formuli, jaz taha dizajna še nisem videl, pa tukaj dober izstopa. Zdaj pa, evo, tukaj sem že prej rekel, prtlažna vrata se odprejo tamle pri znaku. Na prvi pogled je malo majhen, ampak če dvignemo tole dno, je pa tukaj še kar enih 15 cm globine in na konc je to kar lep prtlažnik za ta avto. Pa še zadnja stvar, pridem se mi dva lotova na tranjosti, meglenka. Ki bi bila? Pa če pa navati v kišnih lučih skrit ali pa tako posamezno pri Oplu oziroma pri Astri se tal pa tukaj, ki je v takem temnem ohišju oziroma tako bolj zatemljeno steklice, pa še kamera. Kamera ima šprice in se prav zapozim, če je pač zamazana. Pa šprica, pa se spuca. Zdaj pa je čas, da si pogledamo seveda še notranjost, ker tudi tukaj je Astra doživela kar korenito spremembo. Prva stvar je tukaj tale povezan del, kjer se povezuje ta voznikov zaslon in pa tudi tale multimedijski zaslon, kar je v bistvu dosti podobno kot kar v novi Moki. Ampak, se pravi, tukaj imamo zdaj popolnoma digitalen del za voznika, se pravi od števcev, navigacije, raznih opozoril, praktično vse, kar voznik rabi, se pokaže tukaj na tem ogromnem potovalnem računalniku. Tukaj imamo potem seveda infotainment, se pravi radio, navigacija, Apple CarPlay, upravljanje klime. In če se ostavim za trenutek pri klimi, ena stvar mi je zelo všeč. Pač vemo, da so zdaj v te dobi vse stvari belkane na zaslonu na dotik. Pri Astri so vseeno hranili par opcij, zdaj tukaj lahko najdemo 100 tipko meni za klimo. Lahko pa tudi temperaturo spreminjamo s tema dvema tukaj ločena, se pravi gor za toplej, dol za hladnej. Tukaj pa tudi upravljamo ventilator po istem principu. Zdaj pa volan.
to je pa tudi ena ogromna sprememba. Meni moram priznati, da je slik mi ni bil ravno najbolj všeč, ampak takole v rokah pa prav fino sede. Na tem delu imamo tudi perforirano uste, čeprav ne gre za kakšen športan ali pa GS Line model. Tile gumbi tukaj so iz piano plastike, kar pomeni, da boste imeli nekaj odtisov gor, ampak gledajo pa zelo lepo. Na tej strani upravljanje radarskega tempomata, na tej strani pa za javljanje na telefon, glasnost in take stvari. Tukaj imamo tudi dva prestavna uhla, zato ker gre za avtomatski menjalnik pri te dotični Astri. Edina stvar, ki mi mogoče ni najbolj všeč, sta pa te dve ročki, ker sta v bistvu identični kot v prejšnji Astri, ampak vse vemo, kako to gre. Prav posebni so pa tudi tele integrirani zračniki, kontrole imamo tukaj za levo, desno in gor, dol. In pa ogromno enih odlagalnih površin na tem delu. Tale zračnik je v bistvu tako kar pri večini novih avtov zdaj kar neuporaben med poletjem, zato ker tukaj res piha močno in ni najbolj za kolena pa za roke. Imamo pa tukaj en predal, drug predal s polnjenjem za telefon, dva USB priključka in pa tudi brezžično polnjenje. Pa seveda tudi tukaj imamo dva cup holderja, ki se tudi prilagajata velikosti vaše pijače. Pa še tale predal tukaj, ki je pa v bistvu tudi zelo globok, pa zelo mi je všeč, da se takole dvodelno odpira. Tukaj imamo pa še tak manjši prostor, kamor lahko odstavimo tudi ključ. Je pa zelo zanimiv, da se sovoznikov del, kar se tiče armaturne plošče, popolnoma razlikuje od te strani. Zračniki se začnejo tukaj spode in se lepo razpotegnejo čez celotno širino. Tukaj imamo tudi trobarno kombinacijo, se pravi bela plastika, pa ta brušen aluminij, ki je sicer imitacija, ampak lepo zgleda, pa seveda črn del naprej. In lihtko se nadaljuje tudi pri sedežih, ki so iz treh materialov, se pravi usnje ob strani in zadej, potem imamo tako lušno grobo blago, pa seveda en del semiša. In lihtko v treh barvah, ki se mi zdi zelo fajn, sploh v kontrastu s črno zunanjostjo, ta avto res dobro zgleda. Tudi če na zunaj tale Astra deluje tako mička na nizka, v bistvu ima noter ful placa, tukaj nad glava je še dost lufta, mogoče za kakšna košarkaša, ne bilo lih pametno, ampak nima veze. Pred kolini je še dost prostora, ima tudi zračnike, se pravi, da je v bistvu dober pretok zraka, nima za regulacijo, se pravi, da bi lahko nastavljali temperaturo, oziroma pa če bi bil hladno ali bil toplo, ampak nič hudega. Sredinski naslon za roko, s cup holderji, pol ima v bistvu še tele, vsa štiri vrata ima v bistvu usnjene tele vratne obloge, pa še LED lučke. Ok, zdaj zrema pa lih malo zapele, da pojme še malo motorni palet same Astre. Po mojem smo že vsi navajeni, da je pač ekologija je terjala svoj davk pri vseh avtih, ne sem pa Roplu. In tudi motorna paleta ni lih tako bogata, kot smo jo bili mogoče včasih navajeni. Tukaj noter je tale 1,2 litrski trivalni motor s turbo puhalom. Pri tej različici, oziroma pri tem modelu ima 130 konjskih moči, 8-stopenski automatski menjalnik, je pa na voljo tudi 6-stopenski ročni, pa z malo manj konjskimi močmi, se pravi imaš lahko 110, se pravi pri 1,2 litrskem bencinskem motoru je na voljo 110 konjskih moči ali pa 130. Pa imamo pa tukaj še dizla, 1,5 litrski, isto 6-stopenski ročni, pa 8-stopenski automatski menjalnik, pa hibridni motor, ta ima pol 180 konjskih moči. Se bo pa pridružila Astri še električna verzija, mislim, da oba tudi začakava. Zdaj je pa v bistvu tale v soju žarometo. Tale motor je Andraži ful dobro spoznal pri prejšnji Astri, ki ima neki cajta. Je res ful prožen in mislim, da lahko tudi on potrdi. Zadost močen, če si v dveh, mogoče zdaj, če si v petih, se mogoče lih ima bel matra, ampak dobro se to je nekako logično za trivalnika. Dobro pospešuje zvezdno menjalnik. Menjalnik, ta avtomatski menjalnik res tukaj dobro menuje, pač po mojem bi bila kar obvezna izbira, da ga imaš. Motor je tih, jaz pri tej Astri ne pogrešam prav dosti, oziroma dobro, če smo malo bolj natančni, pa roko na srce, kakšna športna verzija bi ful pasala, kakšna GSE, ona ta prava začinjena, ali pa kaj je bila včasih UPC, ampak jaz mislim, da na to želih malo težko računama. Avto je v enkih precej udoben, je mehk. Mogoče pri GS Line bi bilo zanimivo sprobe, če je kaj bil tak trd, tukaj pa prav nič ne pogrešam, prav nič drugo. Zdaj pa je v bistvu čas, da še malo pogledamo, kako bi zgledali, če bi šli vi na konfigurator od Opla, pa bi si svojo Astro konfigurirali, kaj vse imamo na voljo. Se pravi, trenutno imamo 4 pakete opreme, jaz rečem trenutno zato, ker še zmeri sem tako mogoče malo večni optimist, pa upam na kakšna GSI ali pa OPC, čeprav ne vema. Ampak pustimo, se pravi, začetni je edition, pol imamo v bistvu Elegance pa GS Line, ki sta nekako neka sredna, en je mogoče malo bolj športni, en je malo bolj poslovni, pa še Ultimate, tisti pa ta visok. Pa vsi vemo, da se naročanje novega avta čist nikoli ne zaključi samo pri tistih vnaprej skonfiguriranih paketih. Zato
pa je tudi fajn včasih kakšno tisto manjšo kljukico obkljukati. Pri Astri imamo zdaj samo za sedeže že na voljo dve novi opciji. Poleg ogrevanja imamo zdaj tudi hlajenje in pa masažo. In jaz vam povem, masaža pri voznikovem sedežu, to je pa kar ena fajn razvada. Potem pa seveda spet ogromno enih asistenčnih sistemov. Nadzor sprednjega prometa, tale kamera je bila kar dobro izboljšana, tako da zdaj tudi bolj natančno deluje. Od lane assista do nadzora pešcev, kolesarjev, avtomobilov spredaj, tudi radarski tempomat odlično deluje. Pa seveda tudi nadzor mrtvega kota, parkirni senzori spredaj in zadaj. Zadnja kamera ima poleg čiščenja, tako kot sva prej pokazala, tudi opcijo ptičje perspektive, tako da zadaj res lahko zelo natančno vidite, kako boste parkirali. Pa seveda tudi ogromno enih stvari, ki izboljšajo udobje. Od ogrevanega volana, ki sodi tudi skupaj k zimskemu paketu, do boljšega ozvočenja, boljšega oblazinjanja. Vse lahko naštevamo tukaj dan in noč, ampak glavna stvar pri meni so še zmer matrični žarometi, pa mogoče bi si tukaj dodal še head-up display, ker vidim, da je tukaj lepo torček in če ga obkljukate, ga tudi imate. Prej sem že omenil, da ima tale infotainment tudi možnost CarPlaya, kar so pa zdaj ugotovila, ker so se dejansko povezala na njega, je pa tudi opcija brezžičnega CarPlaya, kar je pa v bistvu kar fajn. Až ko sem se pa zdaj le spomnil, zadnje, ko sem imela midva čisto tako črno Astro na testo, je bila pa una z 210 konji. Tisto je bilo pa kar zanimivo, mislim, res je škoda, da se taki motori tukaj ne pojavljajo več, ampak, kot si rekel, so večna optimista in upamo, da bo še kdaj kaj noter. Mene pa zanimamo, kako bo se val pripravil za naprej. Ja, mogoče kakšno karavansko ne bi bilo šlo sprobati, a ne? Karavane po mojem še sploh nisva imela na testu. Ja, bo že čas. To je to, subscribejte in se vidimo v naslednjem, upam, da kaj prej, kot kar na zadnje.